Pomurskem dnevniku poročamo, da so se v soboški bolnišnici čakalne dobe na nekaterih oddelkih zmanjšale celo za polovico. Tako je recimo na revmatologiji namesto 719 dni zdaj potrebno čakati le 226 dni. V Pomurskem dnevniku pa poročamo tudi o ukradenem avtomobilu izpred osnovne šole, da bomo 2. januarja ponovno doma, zelo dobrih zaposlitvenih obetih ter o odseljevanju iz Slovenije. Pomurski dnevnik, vsak delovnik ob 18, 20 in 21.30. Bodite z nami.